Z Liščarskim centrom jugovzhodne Slovenije namerava občinska uprava v sodelovanju s tamkajšnjimi krajani nadgraditi dejavnosti, ki so jih v Zagreškem Logu izvajali doslej. Želimo dodati aktivno vsebino, ki bo pravzaprav doprinesla razvoj tako tej občini, oziroma temu naselju, kot tudi občini širše in pa tudi Dolenjski kot taki, ki ima potencial v zeliščarstvu. Kot še dodaja Božič, ki je sodelavcem Jožetom Kunškom iz ljubljanskega podjetja Boson začrtal smernice razvoja Zagreškega Loga, je zeliščarstvo na širšem Dolenjskem še vedno premalo izpostavljena dejavnost. Menimo, da je to pravzaprav ta potencial, ki daje lahko ali dodatni vir zaslužka ali pa pomeni tudi celo osnovno dejavnost. Krajani Zagrada in člani tamkajšnjega turističnega društva, ki so zadnje leta dajali takt vsebinskemu dogajanju v parku, namero o vzpostavitvi zeliščarskega centra podpirajo. To je ena izredno dobra poteza, ker smo že tako na tem predvsej gradili, ne? In je bilo kar nekaj izobraževanja, tako da so tudi ljudje zelo zainteresirani. Pravzaprav bi bilo nekaj, kar bi dalo poleta, se pravi, kar bi dobo še pa še. Prvi del uresničevanja dolgoročne vizije je ocenjen na 120 tisoč evrov. 80% potrebnega denarja bo občina skušala pridobiti na prvem javnem pozivu za sofinanciranje operacij na območju Dolenjske in Bele krajine. In seveda upamo, da bomo uspešni in v letu 2017 tudi pričeli z izvajanjem in ob koncu leta tudi realizacijo, kar pomeni res zagon tega loga in seveda tudi posledično kaka zaposlitev. Prva leta snovanja bo zeliščarski center breme občinskega proračuna, v nadaljevanju pa naj bi se s tržnimi in izobraževalnimi vsebinami financiral samostojno.